pozdravljam, tole deluje še ne, deluje. Lep pozdrav, lepo je videti polno dvorano, hvala vam za to. Potrudili se bomo, da bomo povedali kaj zanimivega, kaj pretresljivega, kaj važnega za naše življenje in za naš blagor dušni, a ne? Kot veste, gre za poskus, da se obeleži 70. obletnica ustanovitve, če tako rečemo, ali otvoritve, ali kako bi človek označil začetek delovanja Golega otoka, ki je bilo posebne vrste taborišče, torej sredi leta 49, potem, ko so se eno leto že kregali Sovjeti in sovjetsko opredeljene vlade vsega vzhodnega bloka z Jugoslavijo, ko je postalo Jugoslaviji jasno, da teh odnosov ne bo mogoče zakrpati in se je konflikt ciljno zaostril, je bil na vrhu režima sprejet sklep, da se začne množično aretirati vse, ki so bili osumljeni informbirojevstva. To je bila zelo raznovrstna, bogata zbirka ljudi, ki jim samo pogojno in v navednicah lahko rečemo informbirojevci, namreč nekateri so bili res izrazito prosovjetski, drugi so bili samo lojalni komunisti, tretji so bili samo zelo levi in naši. Skratka, to je bila ena pisana združba ljudi. Večina jih je bila prej na kakšnih uglednih ali pomembnih položajih. Nekateri seveda pa tudi ne. Danes imamo tukaj dva gosta, ki sta oba dva bila na Golem otoku. Oba dva sta bila na spodnjih klinih kakršnekoli pomembnosti, ker sta bila silno mlada. Gospod Andrej Aplenc, ki je na vaši desni, je bil še srednješolec, bil je dijak realne gimnazije in temu človek resnično ne bi mogel reči, da je zasedil kakšen viden položaj ali da je bil informbirojevec, tudi ne. Na moji desni, se pravi na vaši levi, je pa gospod Miha Cenc, ki je bil pa aretiran kot študent, majhen starejši od Andreja, tudi majhen kasneje, a ne? In to kot študent diplomatske visoke šole. To je bila ena posebne vrste fakulteta v Beogradu, a ne? Za posebej perspektivne mladeniče in mladenke, je tako? A ja, če govorim tako, se ne sliši? Ja. Ja. V glavnem, ta manko, ki je bil med, pardon, poslite, ja, seveda, ta manko, ki se je pokazal v praksi med uredništvi, ja, dela? Ne. Ne dela? Aha. Dela. Dela, ja, dobro. Ja. Čim bližji moraš govoriti? Miha, čim bližji. Ja, so potem 9 in 48. so osnovali to šolo, v kateri bi seveda najbolj izobražene ali pa morda bi rekel tudi najbolj inteligentne partizane usposobili morda za urednike medijskih hiš, a ne, in pa v diplomaciji, ker diplomacije ni bilo
A ne, zato je bil ta oddelek, je bil predvsem namenjen bodočim diplomatom. In moram reči, da je bil program kar na dosti visokem nivoju intelektualnem. Hvala, Miha. Hvala. No, jaz sem pa Alenka Puhar, jaz sem pa tukaj za okrasni veznik med tema dvema možema. Jaz nisem bila nikdar zaprta na golem otoku, tudi v nobenem drugem zaporu, nisem bila, hvala Bogu, moram na les potrkati. Jaz torej poznam zadeve samo iz knjig, lahko pa rečem, da dokaj dobro, ker me to že zelo dolgo, zelo, zelo zanima in ker sem precej svoje energije porabila za to, da bi se seznanila s tem, kaj se je dogajalo tako na Golem otoku kot v drugih zaporih. O tem sem tudi že veliko napisala, veliko, no, ena srednja reč, ampak vendarle, predmet me močno zanima že zelo dolgo časa in sem dolgo tudi spremljala produkcijo, literarno produkcijo, tudi televizijsko, filmsko, na to temo. Za začetek bi rada ponudila kakšen lep moto našega večera. In sicer sem izbrala en poetičen začetek in en prozni. Oba odlomka sta delo ljudi, ki so izkusili Goli otok in druge zapore in zaslužijo ne samo nekaj našega zanimanja in pozornosti, ampak tudi drobno počastitev te vrste. Torej najprej poetičen del, da vas uvedem. Nad nikomer ne tožim. Nikogar ni česar ne dolžim. Le tebi se čudim, življenje. Kako si krivičen plačnik. Ko slepa boginja pravice si. Nikoli ne plačaš človeku, kar je zaslužil. Nikdar ga ne kaznuješ, kolikor je kriv. To je pesem, ki jo je napisal Ludvik Mrzel, ki bi mu, ko bi delal nekakšno top listo trpino 20. stoletja, lahko dali mesto nekje proti vrhu. In sicer je bil Ludvik Mrzel, torej predvojno znan pisatelj in novinar, potem je šel v partizane, v partizanih so ga ujeli in so ga poslali v Dachau. Ko se je vrnil v Dachau, je začel delati dachovski zbornik, pa so začeli okoli njega vse zapirati in končno so zaprli tudi njega. In potem je bil obsojen na enem od dachovskih procesov, ampak med samim prestajanjem kazni ga je doletela še tako imenovana administrativna kazen, to se pravi, da ga je na policijska trojka prekvalificirala iz gestapovca v informbirojevca in potem poslala na Goli otok in v Bilečo. Drugi odlomek, ki ga za moto ponujam današnjemu večeru, je pa prozne narave in se glasi takole. Zgodovinarji in režiserji jemljajo takim, kot so bili Tito, Kardel, Ranković, Džilas, Bakarič, Koliševski, Jovanović, Maček in ostalim okrvavljene mesarske predpasnike. Oblačijo jih v džentlmenske redengote in jih spreminjajo v zgodovinsko pozitivne osebnosti. Bele rokavice skrivajo šape, ki so udarjale, pohabljale, iznakaževale. Kaj hočete, kričijo naivneži. Ti ljudje, partijski in državni voditelji, so hoteli samo ohraniti bratstvo in enotnost, stabilnost države in njen razcvet.
visoki uradniki, vojaki domovine, strokovnjaki prevzgoje, udbovci so samo izvajali ukaze. Tistim, ki so umrli v preiskovalnih zaporih, kaznilnicah in na otokih in so ostali neomajani v svojem prepričanju, je v breznu gorja ostalo upanje, da bodo ljudje, ki bodo preživeli, spregovorili in se spominjali. Včeraj je danes. Te stavke je pred mnogimi leti napisal Dimitrij Žilevski, Makedonec po rodu, naturaliziran Slovenc, ki je bil oficir s partizansko vojsko, je prišel v Slovenijo in je bil pač aretiran leta 49 in poslan v to mašinerijo in je potem napisal spomine, ki so izšli pod naslovom Otok brez milosti in so bili objavljeni leta 95. Zdaj pa, spoštovani in spoštovane, bi rada povprašala naša dva gosta, mogoče najprej Miho Cenca. Miha Cenc, a si ti tudi kaj napisal, kakšno izpoved, pripoved o tem, kar si doživljal? Po naravi sem tam že leta 44. med vojno, ko na Gorenjskem ni bilo več slovenskih knjižnic, odkril pri nekem sosedu kar lepo slovensko knjižnico in takrat sem začel goltati knjige. Tako da je bilo leposlovje, je bilo nekako področje, ki me je najbolj pritegnilo in nekako sem za to leposlovje živel. Seveda sem imel ambicije, da bi tudi kaj napisal, ampak sem kmalo ugotovil, da pravzaprav nimam tega daru. No, ampak kljub temu je ostalo, bilo je neko obdobje, kar pozno, razmeroma pozno, že ko sem bil star skoraj 40 let, sem nekaj 10 let, skoraj vsako leto napisal kakšno pesem. To se pravi zelo plodno, ampak te moje pesmi so več ali manj ne toliko čustvene, kot tudi gradijo na razumskih. In kaj sem opazil, ko sem jih pozneje enkrat prepiral, da je v vseh je tesnoba prisotna. Ne strah, ampak tesnoba. Ta tesnoba me je zaznamovala za vse življenje. To bomo verjetno pozneje kaj več rekli. Ja. Ampak tamle nekje v 80-ih letih sem pa na morju, ki je bil dolg čas, začel pisati eno zgodbo, seveda iz te golotoške oziroma informbirojevske tematike, ne, ki me ni spustila iz svojih krempljev. No, in zdelo se mi je, da je o golem otoku že veliko napisano, ampak da se je moja usoda odločala v preiskovalnem arestu. Bil sem v beograjski glavnjači. Lepo ime, no, ampak vse ni bilo tako grozno, takrat več, ampak vseeno, bilo je grdo. No, ampak zdelo se mi je, da je moje življenje odvisno od tega, ali si bom pridobil preiskovalca. No, in vse, kar sem počel dva meseca v preiskovalnem arestu, je bilo pravzaprav razmišljanje, kje, na kakšni metodi. No, in ta zgodba, ujet človek, ki ne vidi nobenega pravega izhoda, da se obeša na eno bilko, ki je pa res samo bilka. Nekaj nazadnje se je pokazalo, da vse skupaj ta moj trud, ki sem ga vnašal, ta poskus psihologiziranja,
No, je nastala kaj ena zanimiva, zanimiva novela, bi rekel. Tako da so jo leta 88, ko se je že začelo, se veste, malo spreminjati, so v dialogih mariborskih zvedli za njo in takrat se je nekdo pri meni pojavil, pravi, slišimo, da imate neko novelo. In tako so mi jo oni potem v dveh nadaljevanjih objavili. Mislim, da ni slaba. To se pravi, ambicije bel, samo moči pa ne. Hvala, Miha. Andrej, isto vprašanje, isto vprašanje. A si kaj napisal in kaj? Jaz sem napisal samo eno reč in to je za temno stran meseca, ki jo je pred kot 200 leti organiziral Drago Jančar. On me je takrat poklical in rekel, naj napišem, no in jaz sem napisal tam enih kot 10 strani o Goljem otoku in predvsem tam noter v tem spisu sem hotel že takrat v začetka takoj povedati, ne, kaj je v osnovi Goli otok bil, ne, in kar se mene tiče, ne, je bil namen moralni zlom vseh zapornikov in to se mi je po nekaterih pričevanjih v tisti knjigi Dragoslava Mihajloviča, da dve tretjine ali tri četrtine primerov se je to udbi uspelo, ne? Ne povsem. Torej, vsi nekateri smo se pa smo bili tako trmas, da se nismo. No in kakorkoli, ne? Stvar je bila o tem, da je zadeva, torej ta moralni zlom, temeljil na tem, da si uvajal svoje sozapornike. In to je bila absolutno prisila in nikdar nisi vedel, ali te kdo provocira, ali te ne provocira, ali in vsake tog časa si mogel iti po oficirju udbe tam na zaslišanje, pa si mogel govoriti, s kom si govoril. No, zdaj, na koncu smo pa seveda vsi morali podpisati, da bomo delali za udbo, ne. No, to jih je potem, mene so potem spustili, tudi sem bil dvakrat zaprt, ne, prvič so me spustili, ne, in potem je tisti oficir udbe, s katero sem v stike, ne, hotel, da bivše zapornike iz Golega otoka, ki so bili v Ljubljani in ki sem jih dobro poznal, tudi recimo prijatelji, tako, ne, da jih provociram, ne, na kar jaz sem bil takrat, torej mogoče še mehem bolj jeznorit, kot sem danes, in sem, ne vem, kaj mi je bilo, ampak jaz sem tistega oficira nadrl, kot psa, in sem vstal in zaloputno vrata in šel domov, pa sem se takoj še enkrat zaprl. Ne. No, torej ta spis v temni strani meseca je torej precej, ne, oddelal malo, pa kar še kar precej, o tej tematiki in potem pa, kako si se pa, kaj pa zdaj drugič, ki si bil tam na Goljem otoku, ne, ki si izpostavljen čist isti, ne. Torej, mi smo bili povratniki, smo imeli pod posebnim režimom in tako naprej, ne. No, takrat sem pa, je bil pa še en Slovenc, ne, ki je bil nekaj let starejši od mene, zdaj je že pokojni, ne. In sva se zelo dobro razumela, ne vem zakaj, sva bila prav prijatelja, in sva se zmenila, ne, da bo on poročal meni, jaz bom pa poročal njemu. Ne. In to se je vleklo še kar nekaj časa in še potem, ko so me drugi že spustili, ne, veliko kasneje, ne, to je bilo v sredi 90-ih let, ko sva obadva šla na sodišče za sodno rehabilitacijo, je on v svojih dokumentih, ki jih je mogel dobiti od policije, pa notranjega ministrstva in tako naprej, tam noter je bil en spis, ki on piše udbi o meni, ne.
Ne, in prav, ja, se je čisto redo, mogoče bi mehin bolj moral biti aktiven, ampak bolj tih je, ne, ampak drugač pa ne, ne, je kar. Torej, jaz mislim, da torej na eni strani je bilo to ključno, kar se mene tiče, ne, torej ta moralna, moralni zlom. Ne, in v tem je tudi, pravzaprav, to je glavna karakteristika, bolj gotovo, kaj mogoče bomo še kasneje kaj v tem rekli. Torej, skratka, v temni strani meseca ne, je torej, moj edini spis o bolj motoku. Hvala. Zdaj bi pa rada vprašala spet najprej Cenca in potem Andreja. A ste kasneje še šli na ta otok in s kakšnimi občutji, s kakšnim odnosom in zakaj? Verjetno je polnoma jasno, da je to kraj strašnega trpljenja. A se ga človek poskuša izogibati, izogniti, izbrisati ga? Če ne, kaj doživlja, ko gre tja? Ja. Na Goli otok sem se seveda vedno ponovno vračal. In to kar rec. Sej zanimivo, da do samega otoka, do samega fizičnega otoka, nisem imel nobenih zadržkov. Huje je bilo tisto, ta atmosfera, ki je bila na Golem otoku. To sem pa vedno ponovno o vsakem obisku, na Golem otoku sem jo vedno ponovno doživljal in vedno je bil to, veste, kar močan čustveni zalogaj, ampak mogoče sem celo mazohist, ne vem, vedno ponovno sem šel z veseljem na ta Goli otok. Kaj so bile pobude za to, da sem šel? Ena od večjih pobud je bila, moji prijatelji, jaz sem rekel, pa zakaj nam ti ne razkažeš tega Golega otoka? Pravi, radi bi, da nam ti to tam poveš, kako to izgledalo. In res smo, nekdo imel barko, pa smo pluli, zapluli in takrat sem prvič pravzaprav se junačil tam. Zakaj pravim junačil? Veste, Andrej je že začel to o zlomljenih golootočanih. On je tam, mislim, če sem prav razumel, da so to igro, ki so jo od nas zahtevali golootoške oblasti, da je okrog četrtina, ne, je on rekel, da jo ni sprejela. Ampak seveda jo ni sprejela, ampak se je morala delati, da jo je sprejela, če je hotel imeti neko upanje, da bo prišel z Golega otoka. Namreč mislim, da bi se o tem potem pozneje malo več zadržali. Vprašanje je, no potem so pa tudi celo skupaj z Andrejem bila nekolikokrat vabljena z strani tudi drugačnih interesentov. Enkrat je bil problem film enega čisto privatnega človeka, ki ne bi bil v treh nadaljevanjih. Tisto se je pokazalo, kot se je slabo končalo, ker sem kmal zaslutil, da je v ozadju ni čisto. Ne? No in potem pa študijski center za narodno spravo, ta naju je povabil in moram reči, da smo vsakokrat kar zelo dobro sodelovala in se dopolnjevala. Ja. Tako da, zdaj pa že kar seveda dolgo nisem bil, ne? Pa tudi nič ne pogrešam. Ja. Verjetno govorimo o obiskih po letu 90. Andrej, kdaj si bil pa ti prvič tam? Jaz sem bil prvič tam takrat, ko je Nova revija in to je bilo
v prvi polovici 90-ih let, Nova revija, ne, ki zdaj ni, ampak takrat je bila, je organizirala torej izlet, ne, na Goli otok. No, in takrat je bil še pokojni Viktor Blažič in Jože Pučnik. In smo, torej, ona da se sveda hotela to videti, jaz sem pa tam razlagal, ne, kako in kaj je bilo, skratka, to je bil prvi obisk. Potem jih je bilo pa še več, popred spovedan, jaz ne vem, kolikrat sem bil tam. Enkrat ime je sploh stranka SDS, sem bil dvakrat z njimi, ne, na obisku, torej na obisku, kakorkoli. Ne. No, jaz bi pri tem bi samo to rekel, ne, da recimo, ne, enkrat sva bila tam z kolegom Cencem, ne, in sva bila čist dobre vole, ne, in zraven so bili seveda drugi, no, več, mnogo drugih ljudi, tudi Hrvatov, ne, in nekatere od njih so se tam jokali, ne, in potem je tam Hrvat rekel, kva ste pa vi Slovenci, ne, mi tle, ne, se spominjamo, kako je bilo in tle, vidite, ko so pretreseni ljudje, vi vas ta pa dobre vole. Pa sem pa rekel, ja, veste, kako je, ne? Tistih, ki so nas sem pripeljali, ni več, mi smo pa še zmeri tukaj, torej smo zmagali. Duhovito, duhovito. Mogoče bi na tej točki toliko prekinila, da bi naredila en kratek sprehod skozi literaturo. Goli otok pa Bileča in podobni kraji za te tako imenovane inform birojevce, skratka za ta posebno kategorijo zapornikov, je bila zelo dolgo državna skrivnost. Tudi pri dopisovanju je bilo treba uporabljati, tako kot za vojno pošto, neke določene šifre, a ne? Za Goli otok je bila najbolj znana koda Mermer, to je bilo pač tajno ime tega taborišča. Ker so pa je najprej poskušali najti marmor, potem so ugotovili, da marmorja tam ni, ampak je pa dost kvalitetno kamenje, ki so ga potem kaznenci razbijali, iz njega delali teraco in izvažali v Italijo. Ne? Tudi v Italijo. Torej, to je bila dolgo, strogo varovana državna skrivnost. O njej se je še petaje govorilo samo med nekdanjimi arestanti in v kakšnih zaključenih družbah, se pa o tem ni smelo javno ne govoriti, ne pisati. Zato je literatura o Golem otoku se začela pojavljati šele v 80-ih letih, torej po Titovi smrti, ko je bil pač en čas zelo razvidne in zelo pravzaprav hitre odjuge. Pri razkrivanju fenomena Goli otok so imeli zelo veliko vidno vlogo pisatelji, ki so sami bili na Golem otoku. Med njimi je verjetno najbolj, torej zasluži prvo omembo, prvo mesto, srbski pisatelj Dragoslav Mihajlović, ki je bil tam, no, torej na Golem otoku tudi kot mulc podobne starosti kot Andrej in ki je očitno še živ. Andrej je pred kratkim bral en intervju z njim, pravi, da so v Biogradu še trije živi. Skratka, Dragoslav Mihajlović je bil izredno talentiran pisatelj, avtor številnih zanimivih knjig, ki pa je poleg leposlovja desetletja in desetletja zbiral tudi pričevanja o Golem otoku.
In podobno kot Solženicin. Torej, bil je zaupanja vredna osebnost in ljudje so mu pripovedovali, mu sem pa tje kaj napisali ali kratko pismo ali celo obsežnejša poročila. In Dragoslav Mihajlovič je vse to zbiral in potem izdal za začetek takole debelo knjigo Goli otok, to je bilo objavljeno leta 90. Pravijo pa bolje obveščeni, eden od njih je Andrej, da jih je napisal še 6 takih na isto temo. Dragoslav Mihajlovič je znan potem, da je prvi povzročil, vsaj prvi znani škandal, ki je povezan z Golim otokom, in sicer je v neki svoji knjižici, ki mi niti ne more, mislim, ena daljša novela je, kada so cvatale tikve, je eden od junakov, en boksar, bil na Golem otoku. To je v knjigi čisto na kratko omenjeno, ampak je omenjeno, ba je prvič. Novelo so dramatizirali in jo postavili na oder, ne spomnim se zdaj kateri, beograjski oder. In zato je zvedel Tito in je na nekem partijskem sestanku zelo jezno protestiral proti tega, da se zdaj oglašajo golootočani k besedi. In potem je nastala v teh partijskih kulturniških krogih panika in so igro prepovedali. Ampak vse veste, to je tako, ka ena šibica, ki zleti v suho travo. Ne? Potem so vsi začeli govoriti, vsi so začeli to brati, iskati to novelo. In nenadoma je Goli otok postal vsaj v govorjenem segmentu javnosti ena pomembna, zanimiva tema. Drugi pisatelj, ki je pri tem igral eno važno vlogo, je Danilo Kiš, ki ni bil na Golem otoku, je dost mlajši tudi, ampak je ga je to fasciniralo. Napisal je celo vrsto novel in krajših romanov na temo teh, rečemo, revolucionarnih in padlih junakov 20. stoletja. Zelo pogosto so imeli ruske ali nemško-židovske ali podobne maske, bom rekla, ker v glavnem gre za isti tip junaka, torej za nekoga, ki želi na vrat na nos spremeniti svet in gre z eno brezumno, fanatično vero v spreminjanje sveta in potem strmoglavi vezan od svojih kolegov, prijateljev, somišljenikov v najhujše trpljenje. No, Danilo Kiš je po svoje poskrbel, da so bili napisani prvi ženski spomini na Goli otok, in sicer je v iskanju svojega porekla, ker je bil po očetu žid, odšel v Izrael in tam srečal nekaj ljudi, ki so ga zelo zanimali, med drugim ženjo ali ženi Lebel, ki je na njegovo prigovarjanje mu dala eno dolgo izpoved, iz katere je nastala potem ena televizijska oddaja, in napisala je lastne spomine na Goli otok, ki so potem išli. Danilo Kiš je poskrbil, da je bilo to objavljeno in so bili prva ženska osvetlitev tega strašnega dogajanja. Svetega Grgora.
Več, torej Žedi Lebel je bila na, v več, več zaporih, eden je en, en rit tam v Vojvodini, ne spomnim se kateri, zdaj pa mogoče je tam samo Grgur, mogoče je Goli otok, ampak tip Goli otok je zdaj skupni izraz za številne tovrstne na podlagi enakih principov vodene in vzdrževane zapore ali taborišča. Se Bileča je ravno tako imela enak režim. Torej režim, v katerem so jetniki drug drugega mučali in v katerem se je zahtevalo spreobrnitev na Titovo linijo, a ne, ki jo je bilo treba jasno in glasno to svojo prevzgojo izražati in tako dalje in tako dalje. No, zelo, v Sloveniji je zelo pomembno vlogo v tem opravu Hoffman, Branko Hoffman, s romanom, ki pa je samo delno literarizirana pripoved, a ne, o prestanju kazni na Golem otoku. Noč do jutra je naslov, knjiga je več let čakala na natis, je bila blokirana, bila je že natisnjena in v polah pripravljena, pa ni smela med platnice in v prodajo, dokler niso popustili tovariši. Ta knjiga Branka Hoffmana je nastala na podlagi pripovedovanja in prijateljstva z Ludvikom Mrzelom. Mene je izjemno pretresla tudi knjiga Emila Weissa, Belača, Ne hodi naprej. In torej ta že omenjeni Žilevski. Ko ošinem Davida Tasiča, vem, da je eno prvih knjig o slovenskem založništvu izdal on. Ampak David, žal je nisem našla, drugač bi jo tle pokazala. Zadnja knjiga s izpovedjo, torej spomini, v kateri Goli otok igra izredno pomembno vlogo, je pa od Virgila Gomizela, Moje življenje, to je pa izšlo lani, tudi z Andrejevo pomočjo. Avtor je namreč hodil samo v italijanske fašistične šole in je bil zato bolj šibek v slovenščini. Poleg tega je pa emigriral in je odrezan od slovenščine in slovenske kulture, angleško govoreč. Ampak je vse napisal en zelo obsežen, zelo zanimiv rokopis, eno tako prostodušno pripoved o življenju svojem, o partizanščini, o povojni, povojnih, kaj bomo rekli, izgradnji oblasti in njenih čudesih in strahotah. In seveda potem o kazni. Na vse zadnje pa tudi o begu iz te države, v kateri pač ni hotel in ni mogel zdržati. Tu imam za vsak slučaj še knjigo S Stalinom protiv Tita. To je pa zgodovinska knjiga o sporu med, torej med Stalinom in Titom, ki je bila napisana v angleščini in v Ameriki in je torej popolnoma drugačna od vsega, kar se je takrat pisalo v jugoslovanskem zgodovinopisju in žal moram reči, je močno drugačna tudi od tega, kar se danes v slovenskem zgodovinopisju piše. Skratka, to je en neobremenjen pogled na to, kaj se je dogajalo, kaj se je zgodilo, kdo je koga farbal in zakaj in skratka, kako je to potekalo. A ne? To je brez ideološkega polivke, ki je tako značilna za večino zgodovino pisja še danes.
To v pojasnilo, zakaj se mi zdi potrebno imeti tukaj te knjige. Jaz sem se malo trudila za to, da bi saj Gomizela, ker to je najnovejša izdaja, lahko tukaj prodajali, ampak prodajo knjig so tako zakomplicirali, da je to en cel podvig. Če bo kdo hotel brat, je bo moral iti v običajno knjigarno kupiti. V vseh teh knjigah je seveda toliko trpljenja, da se človeku zadrgne grlo in da ga bolijo vsi notranji organi, mene tudi maternica. Kaj vse človek lahko prizadene drugemu človeku, samo da bi ga uničil, ponižil, zmlel? Zato bo moje naslednje vprašanje bolj direktno in robato. Povejte mi, prosim, Andrej in Miha, kako sta se vidva s to grozo, potem, ko sta se o tem rešila, spopadala? Kakšno avtoterapijo sta si predpisala? Kaj sta počela, da sta zmogla eno običajno normalno življenje? Ja, torej dobro je, zdaj jaz ne bom poskusil tukaj ene avtopsihološke analize, ne, samega sebe. Ampak recimo jaz bi rekel tole, ne. Vsakdo, ki je šel skozi obdobja emocionalnih pritiskov, ki so preveliki, nosi posledice, ne. Poznamo, torej najprej je bil, to je bilo seveda, vsi vojaki, vseh vojen, vseh armat, ne, so imeli ta, torej, kakor je bil kasneje imenovan, ne, posttraumatski. Ja, vietnamski kompleks, ne. No, to velja seveda tudi za zapornike, ne. Predvsem tudi za tiste, ki smo bili na Golem otoku. Jaz sem, torej moram reči, da jaz nisem zelo brihten, ampak čisto grozen umem pa tudi nisem, ne. Ampak ko so me drugič spustili ven po dveh letih, ne, sem šel na univerzo in sem padel na vseh izpitih, ne, takoj. Jaz sem mislil, da znam, sploh nisem znal. Se ni bilo, torej je bila tisti, no, kakorkoli. In potem jaz sem se, kar precej vrnil v normalno stanje s tem, da sem postal alpinist. Sem hodil hribe. In jaz sem kar precej, torej, dokler sem bil v Sloveniji, jaz sem potem šel v Švico pa v Ameriko, ne. Ampak dokler sem bil tukaj, jaz sem bil še pri gorski reševalni službi, sem prestal na koncu. Tako da to je, vam da samo zavest, ne. In vas tam v hribih nobenega ni, ne, saj nobenega udbovca ni, ne, če si nekje tam gor. In torej jaz sem rad tja zahajal in sem se psihološko notranje uravnovesil, ne. Mislim, da je bil alpinizem tisti, ki je mene postavil na noge. No, recimo tako, ne. Potem v Ameriki sem seveda šel na, torej, da samo to povem, ne. Pa jaz sem prestal v Ameriki, ne, to je na to dolga zgodba, ki zdaj, torej, nima tle mesta, ne. Ampak vseen. Potem jaz sem končal tam na eni, zdaj moram to povedati, ne, na eni izmed petih elitnih univerz na vzhodni obali, to je tisti Ivy League, ne, to je. In jaz sem tam perfekt, torej jaz sem tam magistriral, ne, brez težav. Po vseh tistih letih res pa je, da ste v Ameriki, ne, tam vas vsi čist na mir pustijo, ne. In ta občutek, ne, res svobode, zdaj kdorkoli tle, pa vse je veliko v časopisih tega Šifrane čez Ameriko, pa Trump, pa Uni, pa gor, pa ne vem kaj še vse, ne,
pa kapital, no, sej to sami veste boljš, kot jaz. Sej dobro, deloma je to res, mentaliteta mi je čist drugačna, ampak, in tako naprej, ne, to je spet druga tema, ampak tam sem bil popolnoma svoboden. Sem se čutil popolnoma svobodnega, tam ni, ne, noben meni, jaz sem lahko rekel, kar sem hotel, ne, če sem hotel, in noben me ni zapiral, nobene kontrole ni bilo nič. To me je, jaz sem bil dolgo v Ameriki, ne, do zdaj sem prišel nazaj za plebiscit, ne, 90, tako da to je bila recimo tudi ena časovna, terapije, ja. Prav gotovo časovno obdobje, kjer si ta vietnamski sindrom pravzaprav recimo zgine. Miha Cenc pa ni imel te ameriške terapije ene fine doze svobode. Miha Cenc je pa živel tukaj in je bil verjeten saj pod pritiskom, da mora ovajati, pa seveda pod pritiskom, da drugi ovajajo njega in da zahtevajo od njega določen tip vedenja. A se motam, Miha? Čeprav je pravzaprav ta moj primer ni tako zelo tipičen. Jaz moram reči, da sem imel tako na golem otoku, kot pozneje, ko sem bil postavljen v podobno situacijo, ko sem šel služiti s to vojsko. Tam sem bil takoj spet pod Kosovim mi očmi, kar mi je povedal en moj Slovenc. Je rekel, veš, klical me je. Ampak moram reči, da sem imel tako na golem otoku, kot potem v vojski, pa tudi pozneje morda nekega angela varuha. Povedal zakaj. Jaz pravzaprav so me aretirali, se ne vem zakaj, ampak verjetno tudi zato, ker sem pristal v neki šoli, ki je bila narejena za privilegirance, ki je bila narejena za partizane, komuniste, ki bodo reševali tako zelo pomembna mesta, kot so. In jaz iz gimnazije, partijski komite, ker sem pač kazal neke lastnosti, pa so bile lažne lastnosti seveda, nekega genialca. No, in tako so mene rekel, ne, jaz rekel, ti bo šel v Beograd na novinarsko in diplomatsko visoko šolo. Ampak ko sem jaz tja prišel, so mi moji kolegi partizanski oficiri, vsi z dolgim partijskim stažom. Ne, jaz nekam tja nisem pasal, jaz sem tja zašel po nekih čudnih poteh. No, poleg tega sem imel še nekatere druge lastnosti, ki se nekam s časom niso ujemali, ne bi govoril o njih. Sem se v Beogradu začel družiti in bil reden gost najbolj znanih ostankov beograjske buržoazije in tako dalje. Sem odhajal z njihovim gostom, recimo skoraj vsak večer tudi v opero, teater, s podpredsednikom Rdečega križa, svetovne organizacije Rdečega križa, in je švicarjem, ki je prihajal v Beograd poizvedovec, kje so svojci beguncov, ki sprašujejo o njih, pa jih ni. To se pravi zelo neugoden človek. In s tem človekom sem se jaz veliko družil, kadar je prišel, so se mi tudi vedno družili. No pa še enkrat, stvari bi bilo preveč, ne? Ker so to podrobnosti. Z eno besedo jaz tja nisem pasal. No in so se me odkrižali en večer, proti koncu šestega semestra. Oh ja, medtem sem imel še pomembne funkcije. Vodil sem prvo nemško delegacijo po Informbüroju. Sami doktori so bili, sem jih jaz vodil po Jugoslaviji.
da so se seznanjali z našim redom po ministrstvih in tako dalje. A kot prevajalc? Ja, ne, sploh. Ja, tudi, se skrbel za njih. Uh-huh. A ne? Jaz sem bil od zjutraj do naslednjega jutra z njimi. Uh-huh. No in z eno besedo, tudi seveda, verjetno sem bil rad pomemben in sem rad zahajal tudi na komite, to se pravi, Beograjske univerze, partijski komite, in tam so bile debate. No, in tam se je razkrilo, za meni večer je bilo tako, da je pisatelj Čopič pisal v borbi, da so posebni privilegirani konzumi za politike na vrhu. Ostali so lačni, ki je takrat jedla res lakota, ne, za vzhodom so vsi odnosi propadli, z zahodom se nismo imeli vzpostavljeni, Banat je bil prazen skoraj, ne, in tako dalje, z eno besedo, bila je lakota. Ne, no in v tej privilegirani šoli sveda, sem jaz potem na tistem enem takem večeru debatnem hvalu tega Čopiča, da je napisal eno tako, ne, neko kritiko, ne, tega, ne. No, in sem se hvalil, ne, kako poznam sovjetsko književnost, Ilf Petrov, kako so sovjetske, in tako dalje. Naslednji dan je pa Tito kritiziral Čopiča, ne, jaz sem pa Čopiča hvalil, recimo. To sigurno jim ni bilo všeče, ne. Ampak za eno besedo, v tem preiskovalnem arestu so me, ja, to je že dobro, da povem, ker to je pa, poglejte, to je leto 52, že v dobi skoraj civiliziranega sveta, to ni bilo več takoj po vojno obdobje, so me zaprli v to glavnjačo, celica, direktno na dvorišče, ne na kakšen hodnik, v spodje na špranja, in je 2 centimetra, veter je noter nosil, ta košava, sneg na betonski pot, nisem imel postelje, nisem imel mize, nisem imel stola, nisem imel nič, imel sem vrč za potrebe svoje. No in lačen. Vsak dan je bilo, edino pomembna hrana je bila tistih morda 10 dek kruha zjutraj, črna kava, v pol dan juha, zvečer pa spet črna kava, brez kruha. Ne? Tist edini kruh, pa tista juha v pol dan, če sem imel srečo in zajel malo bilo spodaj, ker jaz sem bil druga vrata, je bil na kanti, na vrhu. Z eno besedo, po nekih tednih sem še razmislil samo še o hrani. Potem, da bi se grel, da bi se nekje. Ne? Zdaj, preiskovalc pa govori o svojem sovražnem delovanju. Se nikoli nisem čutil sovražen. Celo obratno meni, da ta velika ideja, a ne? Da bomo izboljšali svet, mi je bila blizu. Jaz sem verjel v njo. A ne? Ampak v Beogradu sem pa videl, da to sploh ni več res. Ne, tam že polno protekcije in tako dalje. In to moje druženje s temi, se so bili zelo previdni verjetno, s temi ostanki buržoazije, ki so bili seveda silno všeč, ki so se znali že povnašati, teatr in tako dalje. Z eno besedo, tam sem začel dvomc, a ne, in tam je, in to je bilo hudo, veste, a ne. No, na Golem otoku sem imel pa to srečo, da, ker nisem vedel, kaj bi sploh povedal o svojem sovražnem delovanju. Ko si prišel na Goli otok, si moral stopiti pred kolektiv. 200 kaznencev na enem majhnem prostoru, na katerem bi lahko morda živelo 100 ljudi. Smo bili pa skupaj kot podgane, ali pa miši stisnjene. Smo skoraj začeli en drugega jesti. To se pravi, že to je bilo. Ne? No in potem, seveda, vsak novinc je spadal v tisto najnižjo, tako imenovano plast kaznencov, ki so jim rekli bojkotirani. Tisti,
ki še niso, ki so bili nepopravljivi, ne, ali pa se jih smatrali za nepopravljive, ali pa se niso znali še dokazati. Andrej pravi, tam, ne, da je četrtina ni bila. Izgledajo, da smo vsi. Od naših 200 je bil samo en, nek Jakša Popovič, ki je bil duhovit. Ta je bil stalno pod Bojkotom. Ne. Bojkot je trajal, ne, torej izročen mučenju. Ne. Ne vem, je bil mazohista, kaj. Naslednji dan je že nekaj rekel, takoj je začel grdo govoriti, da je recimo, da je prebral v borbi, ker takrat je prišel do borbe, da je v Romuniji taborišče za politične. 800 jih je, pri nas je bilo 4000. In se je zgražal. 800, veste, pravi. Pa njihovi sorodniki jim lahko prinesejo samo enkrat tedensko. Naši še vejo prehrano, pa obisk. Naši še vedno niso, kje smo. A ne? No in tako dalje. Ne? Naslednji dan se je bil zopet bojkotiran. Ne? No, ampak tega je bil tako robusten, pa ga niso mogli ničeti. Ampak jaz se lahko pohvalim, to je bil moj edini prijatelj. To se pravi, jaz sem se sicer delal, ampak mi ni do treba, ker me je sobnica Lešina, vse takrat, če ne, ampak takrat je imel že funkcijo. Je bil moj prijatelj iz Beograda, skupaj smo smučali. Na smučanjih skupaj sobo delila. In ko je ta videl, da sem prišel na gole avto, me je potegnil v svoj paviljon. In ko sem jaz tam govoril, da nimam kaj povedati, a ne, sovražnega, so vsi upili boj kot bandi, vsek 200. Da so se dokazovali, kako se borijo proti nekomu, ki laže. Je potem on ostal pa rekel, znate drugovi, je bil tako pomemben, vse je bilo tiho, je rekel, jaz znam ovog cence iz civilstva. Pravi, znate, jaz sem iznenađen, da je on ovde. Pravi, on se nikoli ni zanimal za stvari. Znate, ali je bio jedan veliki jebi veter. Ne? In je rekel, predlagam, da se ga ne kaznuje. Bomo videli, kaj bo rekel njegov preiskovalec. Ali vsak od nas imel še preiskovalca na Golem otoku. Slovenci, Slovenca. Jaz sem imel enega Beograjčana, seveda. Nikoli ga nisem videl, to se pravi, da nisem hodil k njem. Takrat, ko sem odhajal zadnji dan, sem ga videl prvič in on mene prvič. Ne? No, ampak to ni tako pomembno. Z eno besedo se ta moj prijatelj je bil potem sobni starešinja, kar je nekaj najbolj ostudnega na Golem otoku, ampak vendar moj angel varuh. Ne, lahko govorim, še tako grdo o njem, ampak moramo biti hvaležni za vse, kar mi je naredil. Veste, lahko kakšen tak primer topu navedem, recimo, prosim, lepo. Ki je prosim, čustven, izvoli. Ki ja, pokaže ja, kar celo to klimo. Veste, štirje Srbi v hrvaški vladi so tam leta 49. ali 50. so jih vrgali iz vlade Hrvati, te Srbe. Eden od njih je bil Čanica Opačić, teh srbskih Opačićev iz Knina. In moja sošolka je bila hčerka tega ministra na tej šoli, ne, privilegirani šoli. No in smo se poznala. In ko so njega vrgli iz vlade, to je bila senzacija, se je pisalo, partijska konferenca šole, ona je morala povedati, kakšen odnos ima do očetovega greha. Seveda se je pokesala in se ga odrekla. Ko sem prišel na Goli otok in po tistem, ko sem iznašal to svoje sovražno delovanje, je videl, da sem jaz bil na tej šoli in se mi je približil in je rekel, jaz sem oče
Čani, torej Opačičove. A, sem rekel. Potem mi je pa rekel, ja, kako pa zdaj ti pove, kako je z njo? Si predstavljate, ona pred tam več kot 300 ljudmi se je odrekla svojega očeta. In zdaj jaz temu očetu rečem, da se ga je včelka odrekla. In potem jaz to očetu povem. In on vidim, postane ves vesel. Sem je tako presenečen na to reakcijo. In rekel, oh, je rekel, znal sem, da je pametno ovo moje djete. A veste, grozno, ne? Ja. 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 No, mene je seveda ta goli otok, Andrej je očitno manj, ampak mene je držal vse življenje. Še danes, zdaj, ko so tega Lebna, ne, nekaj začeli z njim, jaz sem vse dneve razmišljal, kako bi se on obnašal na golem otoku, kaj bi on bil na golem otoku. Jaz sem pravzaprav vse ljudi videl, ki sem jih srečeval, ne take, kot smo mi, ampak take, kakršni so bili na golem otoku, podobni. Iskal sem njihove lastnosti. A ne? To je vse, to je še danes po meni, kot vidimo. Ne? Če, a ne? In veste, s tem strahom, no, se eden od patologov slovenskih, zdravnik, mislim, da knjigo poznate njegovo, no, se vse eno, v Nemčiji je napisano, ampak tam on govori o strahu, kot o, če je trajen strah. On pravi, da smo na golem otoku živeli v trajnem terorju, psihoterorju. In če si živiš v takem stalnem psihoterorju, se to seveda odrazi potem na tvoji psihi. In pravi, da je to že patološko stanje. Da takrat se enostavno se sproži refleks preživetja. To se pravi vse tisto, kar tebe, če ti nekdo vrže kaven, omakneš glavo. Ne? A ne? To, če se pa tam ti počutiš ogrožen, fizično ogrožen, a ne? Je pa to refleks preživetja. A ne? In poiščeš vse, kar bi ti lahko rešilo, da bi šel iz tega pekla, v katerega si zašel, v katerem se počutiš ogrožen. A ne? In tam smo se vsi čutili ogroženo, a pa vsi dobro, Andrej. Jaz mislim, da je bilo to 99%, da edino Jakša je bil, a ne, ti si nenavadni človek. Da smo bili vsi, veste, ampak strah, da je pa nastala taka družba, ogabna, taka pošastna družba, kot je bila golootoška. Veste, pa ni nastala koncept, te pa ni nastala v zdravih glavi. Tudi oblastniki so bili prestrašeni. Jaz mislim, da leta 48, ko se je ta konflikt začel, da so bili najbolj prestrašeni vsi tisti funkcionarji okrog Tita. En drugemu niso zaupali. Ker vsi so vedeli, kaj je pa posledica. Življenje. A ne, toliko izkušnje so pa imeli iz Stalin, pa, mislim, iz Stalina pa iz španske vojne, se večina je bila tudi španskih borcev, tam so počeli čudne stvari. A veste, in še nekaj. Ti ljudje so bili delikventi že po svojem politični cepljenosti, ideološki. A ne? Vsi so bili revolucionarji, to se pravi, da so bili pripravljeni rušiti demokratični red z prisilnimi, grdimi, tudi krvavimi sredstvi. To se pravi, ta populacija je bila drugačna, kot pa je nasplošna neka populacija. In da se je tako hitro uveljavilo na golem otoku ta red, ki so ga od nas zahtevali,
je tudi to, da so bili na Golem otoku v začetki fazi, skoraj sami partizani, da je bilo šele potem pozdneje po letu 43 ali pa 42, je menda to padlo na 40%, da so bili tudi drugi. Da so se takrat že začeli vseh drugih tudi odkrižati. Ne? No in, veste, in ta refleks preživetja, a ne, se je kazal tudi pri tem, da so se izmislili tak otok, kot je to. Glejte, na Golem otoku smo bili vsi isti, isti partiji smo pripadali. Tako zločinci oziroma gor, tisti, ki so nas preganjali, a ne, pa tisti, ki pa žrtve, ne, ki so se čutili žrtve. Se najboljše je, da se hitro čutil tisti, ki je preganjal druge. Ne. A ne, a veste, to je to. Ne. No, mislim, da nima smisla, nisem malo že dolga. Ne. Ja. Vredno. Andreja, bi ti želel na to temo nadaljevati? Kako si ti to doživljalo to? Ja, jaz bi nekaj ravno v zvezi tem, tega povedal. Ne. Torej, jaz mislim, da so bili kreatorji Golega otoka kar precej zelo inteligentni. In to med njimi je moralo biti tudi nekaj psihologov. Ne. Zato, ker, če pogledate, ne, režim v Golem otoku je bil torej bistveno drugačen, kakor pa v nacističnih ali pa sovjetskih gulagih. Ne, je bil naravnan na to, da se v zelo kratkem času, ne, tisti, ki so bili prej somišljeniki, spet vrnejo v, torej, ideološko nazaj v glavno strujo. Tako, kot je kolega Cenc rekel, ne, tam so bili v glavnem partizani. Ne. In poprečna starost je bila recimo, jaz bi rekel, okoli 35 do 40 let. Ne. Zdaj, nekoga, ki je šel skozi, recimo, ne, drugo svetovno vojno, se ne da kar tako hitro in na lahek način, psihološko preusmeriti. In zato je bil, torej poleg tega, kar je bilo že omenjeno, ne, je bil recimo prav v začetku, ne, prav načrtovan en zelo velik psihološki šok, tudi za njih. Ne. Torej, jaz sem bil pa takrat dijak. Ne. Jaz sem bil v prvi skupini, ki je prišla na Goljo, takrat nikogar ni bilo tam. Ne. Je bilo 12 barak. In potem so prihajali še iz cele druge Jugoslavije, ne, transporti. In to je bilo nek 14 dni, sploh ni bilo nič hudega. Ne. Jedli sicer nismo zelo dobro, ampak nobenega dela ni bilo, vsi so nas pustili premir. Ne. Torej, oni so nas pustili premir. Potem, ko pa so prišli vsi transporti vseh republik, ne, je pa lepega dne, ne, je bilo narejavljeno zborovanje vseh, torej, teh, ne, arestantov. Mi smo stali tam pred barakom in sledil je insceniran pretep do smrti enih 10 ali 12 Črnogorcev. No, to jaz mislim, da, torej, zdaj je dobro, ne, se lahko predstavljate, koga je in koga, jaz, ki sem bil dijak, ne, kakšen šok je to, ne. Ampak to tudi za, prav za njih, tudi za tiste stare, utrjene partizane najbrž ni bilo zelo enostavno, oni so znali umirati, torej so videli umirati, ne, vojno. Vojo umirati. Ja, ampak to, da te tam, ne, kontrolirano do smrti lahko pretepejo, to pa, jaz mislim, da je bil to načrtovano, narejeno, zato, da se in uvede režim, ki je bil od tistega dne naprej, torej tako, kot smo ga opisali, ne, z vsem tistim, torej zelo težkim delom, brez vode, brez in tako naprej, s posebnimi režimi, bojkotami in tako naprej. Ne. To je bil začetek, je bil pretep do smrti, ne.
Črnogorcev. No, skratka... zaporniki ali upazniki? Za ne, zapornika. Poslušaj, noben od miličnikov, ki je bil tam, se ni pritaknil nobenega zapornika. To je bilo vse psihološko inscenirano tako, da so se zaporniki med seboj ne, pretepali, ovajali in torej, tako naprej. Ne. In umazali. Ja, no, sej, ja, no, dobro. Seveda, sej, kot ja. Mihajlovič prav, ja. Dve tretjine do... Torej, v, če lahko ja. Dostavim na to temo, Mihajlovič se s tem vprašanjem zelo ukvarja, ne? Kje je bil tisti sprožilen moment, ki je potem poskrbel za to, da je to medsebojno mučenje, ta mehanizem stekel. Ne? In je zbral nekaj pričevanj, ki govorijo o tem, da se je to rodil v bosanskih zaporih, pod točno, mislim, on navaja nekaj imen ljudi, ki so to začeli prakticirati v bosanskih zaporih in so ugotovili, da to krasno deluje. Ne? Ko da če koga to zanima, to se najde tukaj v tej knjigi. V, knjiga, ne? Ne, ne. V cirilici je, cirilico se je treba naučiti. Ja, tako. Ja. Je pa v slovenščini, ko so cvetele buče njegove. Ja, ja, tiste tikve, pa so sam tam ni ja, tako rekoč ja. Ničo, govorimo toliko. Tole sem želela povedati. Verjeten so take izkušnje zelo prispevale k preuzgoji socialističnega človeka, saj v tem smislu hude previdnosti, če že ne strahu. Ne, hude previdnosti, ki je po mojem prepričanju se to poznalem še danes. Ne, izredno nam manjka notranje svobode. Izredno manjka ljudi, ki so pripravljeni iti proti toku in povedati po pravici, kaj mislijo in po resnici, kaj mislijo, če sploh kaj mislijo. Ne. Nekateri se varno skrijejo, to, no ja, no sej, kajem, ne. Druga značilnost, ki jo jaz opažam, je izjemna lažnivost. Ljudje so tako srečni, če lahko sebi in drugim lažejo in če in presrečni, da jim ni treba vedeti resnice, raziskovati resnice, govoriti resnico, povedati kako in kaj je. In to v najrazličnejših oblikah in najrazličnejših pojavnih formah. Ena med njimi, recimo, je tale. Cenc je že večkrat omenil, da so ga, ko so ga aretirali, zaprli v Glavnjača. Glavnjača je bila najbolj znamenit. Nekaj piska, ne? Prav neprijetno. Je bila najbolj znamenit zapor na nekdanjem jugoslovanskem ozemlju. To je bil zapor sredi Beograda. Pred kaj vem kolikimi desetletji so ga porušili in tam zgradili fakulteto. To je na Študentskem trgu v samem centru Beograda in ko so tisto porušili in zgradili fakulteto, so jasno naredili še eno spominsko znamenje. To spominsko znamenje ima podobo enega mozaika, tako obrobljenega z eno ograjico, na tleh. In tam je seveda tekst. Jaz se ga dobesedno ne spomnim, ampak vsebina je taka. Na tem mestu je stala Glavnjača, kjer so od leta tega do tega bili zaprti, ne vem, mnogi komunisti.
kar je seveda res. Precej komunistov je bilo tam noti zaprtih. Ampak preden so bili komunisti, ker je bil to zapor zgrajen na začetku 20. stoletja, so bili seveda še onoma drugi ljudje, verjetno tudi navadni kriminalci. Potem, ko so pa komunisti leta 45 oziroma v Beogradu že leta 44 prišli na oblast, so pa oni tja noter zapirali vse mogoče ljudi, svoje nasprotnike, seveda tudi komuniste, kakršen je bil Cenc, cela vrsta ljudi je bilo tam. Ampak na tem mestu so omenjeni samo tisti komunisti, ki so bili tam zaprti v obdobju stare Jugoslavije. A ne? Takrat, ko je bila komunistična partija prepovedana in ko so komuniste dejansko preganjali. A ne? Vse drugo se tistim, ki so postavili ta spomenik oziroma to obeležje, sploh ne zdi nevažno, ne zgodovina, ne podatek, ne nič, nič. A bi mi zdaj za zaključek povabili še kakšna vprašanja iz publike? Ja, jaz bi, no, ali bi še prej, prosim, izvoli. No, jaz bi se ravno na tole, tlele bi imel jaz recimo še nekaj zapovedati. Z ozirom na to, kar si ti zdaj rekla, ne povezava ali pa ne, posledice. Posledice ali pa perspektiva, kaj je bilo, kaj ni. Zdaj, torej dvoje, to je prvi, samo recimo informativno, ne. Vseh Slovencev je bilo na Golem otoku okoli 600, mislim, da nas je bilo 10, ki smo bili dvakrat. In mislim, da, zdaj za to številko ne morem jamčiti, ampak mislim, da je bilo okoli 60 bivši, torej teh, ki so bili na Golem otoku zaprti, da je v 90-ih, začetku 90-ih let šlo na sodišče in so bili vsi rehabilitirani. Torej, recimo 10%, ampak koliko je bilo po tistih 600 v začetku 90-ih let, če živih, pa jaz ne vem. Ne? Ja. No, torej, to je torej, v informacijo. Pa je pa samo še tole, no recimo, ne, ne, mislim, Golega otoka se zelo težko znebiti, no to dobro, to je zdaj cela druga tema, ne. Ne, ker, v kakšnem smislu znebiti? Ja, mislim, da bi se te prevrljeni komunisti bi ga z največjem veseljem zradirali iz spomina. Ja, ne? No se to ves čas počnejo. Seveda. Se to ves čas no, delajo. Ampak, no, v tem, dobro, kdaj drugič mogoče, ne, ampak. Ja. Tudi, recimo, kje smo, kje smo zdaj, ne? Ja. Oziroma na Goli otok, to lepo vedem. Jaz sem bil, ne, torej, tisti senat prek senat, tročlanski senat je v mojem primeru izdal odločbo, na katero ni bila možna nobena pritožba. Čaki. Ko je ta korupcijska komisija s Klemenčičem, ne, je bil gledko, tročlanski senat je izdala odločbo o Janezu Janši, na katero ni bilo mogoče nobene pritožbe. Zdaj pa naredite se tole povezavo. Torej, jaz ne vem, zdaj, ko je 70 letnica in ko je nekaj teh ljudi še zmeri živo, bi mogoče država lahko kaj naredila. Da se jim pokloni, da njihovo trpljenje dobi en izraz v kakšni lepi gesti. Jaz ne vem, ali bo kaj naredila, jaz nisem nič slišala, ampak mogoče se na tihem kaj pripravila.
Edina stvar, za katero vem, je ta, da bo saj medicinska fakulteta Ljubljanske univerze na nek način počastila spomin na vse zdravnike in študente medicine, ki so bili tam zaprti, kar nekaj jih je. Vem tudi, da je ena od, torej, da je družina oziroma sorodniki enega od teh zdravnikov, to je Cunder, dr. Milan Cunder, sprožila postopek za pravno rehabilitacijo. Ali bo pa kdo drug še kaj naredil, pa kot rečeno mi ni jasno. Mogoče bi se vaše društvo, David Tasič, lahko pozanimalo, a imajo kaj v načrtu, ali bojo kar naprej še zmeri molčali in se delali, da se ni nič zgodil in na tak pasiven način lagali, a ne? Kdo ima telefon? Aha. Tako, zdaj pa res mislim, da bi bil čas za kakšna vprašanja ali komentarje ali dodatke ali karkoli že, mi smo besedovali eno uro in pol.